Vlada cilja na nova pravila za kadilce. Nič več sadnih, zeliščnih in drugih pestrih okusov elektronskih cigaret, ter nič več kadilnic v zaprtih javnih in delovnih prostorih. Kaj pa o tem menijo ljudje? Kot kadilec sem pristranski, to je jasno. In po dva menim, da ima vlada bolj pomembne stvari, s katerimi bi se lahko ukvarjala, ne pa zdaj z nekimi kadilci. Mislim, da je dobro poskrbljeno, da se v lokalih ne kadi, v zaprtih prostorih se ne kadi, zdaj pa getoizirati kadilce pa se mi zdi že malo pretiravanje vse skupaj. Mi se zdi, da se bi s tem samo povečal črni trg, da bi se ne bi rešili problemom, ki se bi samo zatisnili oči, da bi pa začelo se bolj, pač da bi se prekupčevalo iz tujine, se bi naročalo pa karkoli, samo črni trg se bi povešal, rešili ne bi ničesar. Še vedno bi kadil tisti, ko hoče kaditi, samo pač iskal drugo rešitev, ne v trafiki, ampak pač nekaj drugi. Razumem, zakaj jih skrbi, razumem, ampak se mi zdi, da ne bo imelo vpliva. Hkrati pa je vlada s 1. novembrom letos še tretjič zvišala trošarine za tobačne izdelke. To naj bi se še stopnjevalo, tudi za alkoholne in sladke pijače. Meni se zdi, da bojo samo še večji upori oziroma večja neskladja z vlado oziroma z državo nasploh. Da se bo še več konfliktov peljalo v družbi, ampak ne bo zaustavilo kupljenja tobačnih izdelkov. Vseeno bomo kadili naprej. Ja. Nismo pa zadovoljni, da se dvigajo trošarine glede na... Ena normalna cena, ok, pač plačati moraš, ampak... Se bolj strinjam, da se alkohol zviša. Pa mislim, da je pravilno. Kajenje ni zdravo, sladke pijače niso zdrave. Zdaj, če bo kdo zaradi tega nehal kaditi ali pa... pil manj sladkih pijač, bo to samo dobro za zdravje naroda. Je pa pri cigaretah, navadnih ali elektronskih, pomembno izpostaviti tudi okoljski vidik. 5 bilijonov čikov je ime razstave, ki je v sodelovanju s Pomorskim muzejem Sergeja Mašere in društvom Smetomet na ogled v Portorožu. Prav toliko 5 bilijonov čikov namreč vsako leto konča v naravi. Nekatere države so zato že uvedle prepoved kajenja na plažah, med njimi Nova Zelandija, Španija, pa tudi sosednja Italija.